jaz se bi zahvalil najprej knjigarni Filozofske fakultete in seveda založbi Goga za to skupno organizacijo tega večera. V glavnem, moram reči, da sem imel najprej malo, mislim, se mi je porajalo v bistvu pripravljal na ta pogovor predsednih vprašanj, ker je ko se ve, mogoče ena taka figura, ki že prehaja na nekih mestih v res, ki zahteva neko že blazno natančnost ne, na nekih mestih, zato ker je v bistvu toliko napisanega v njem, ker je tako neujemljiv, kar bomo tudi seveda kasneje odprli. Spomnim se recimo nekega simpozija, na katerem se je začelo pojavljati vprašanje, ne, a je recimo, ko se je poznal bostonske časopise, jih je prebiral, ne, zaradi tistega konca štiri, naprimer, to so že ta, to je že ta ne, rang avtorja, pri katerem potem pridemo v te res natančne vprašanje, pri katerem pridemo tudi v kakve spekulacije mogoče ne, in tako dalje. V vsakem primeru bom bi danes mogoče ta pogovor probo zastaviti res smeri tega, da odkrivamo tega posavela, mogoče neke zelo natančne stvari, v bistvu pri tako obširnem delu skoraj nima smisla iti, bi se potem lahko preveč zatikali. To bom skušal raziskati s pomočjo gosta danes, Miklavža Komelja in pa Janeza Brečka. Miklavž Komelj je umetnostni zgodovinar in pesnik, ampak danes smo predvsem tu v vlogi zbiratelja in izbiratelja. Ne? in urednika dveh knjig, ki jih imamo danes tu, torej vsem naj bom neznan. Ocenjujem, da se Miklavž loti nekako vse te del na zelo tak celovit način. Ne? In tudi to je po mojem plod tovrstnega pristopa. Eno zanimivo idejo neke estetike vzadaj, ki se potem pozna tudi v teh spremnih esejih in v uvodnih besedah v tej knjigi. Drugi sogovornik je pa Janez Vrečko, dolgoletni preučevalec Kosovela. Rekel bi, da predvsem z vidika avantgard in konstruktivizma. Na to temo je seveda napisal že veliko strokovnih člankov, prej je bila omenjena knjiga, recimo Srečko Kosovel, s tem ste se ukvarjali že v doktoratu, kjer sem tudi šel v knjižni obliki. In to so nekako zdaj te osnovne koordinate. Moja sogovornika, to mu že kar zarekel, se na neki točki tudi ne strinjata, ne? Bomo mogoče tudi kaj od tega odprli. Sicer pa je ta knjiga išla pri novomeški založbi Goga, razprostira se ne, čez 1900 strani, od tega je, bi rekel, približno 200 strani, mogoče obeh spremnih esejev, Miklavža Komelja in pa uvodne besede. Sicer so zapisi, v bistvu gre za vse zapise, ki do zdajšnjih izdajah še knjižnih pač še niso bili prisotni, no, in so opremljeni z, v bistvu gre za kritično izdajo, opremljeni so z seveda neko šifro, kje se nahajajo, opremljeni so z pojasnitvami kontekstov, tudi z nekimi mogoče časi dvoumnostmi, ne, zato ker to bomo mogoče še omeni, ne, da tako se vedelo pisalo tudi lahko dvoumna, oziroma njegov rokopis. Veliko je v bistvu tudi slikovnega gradiva, tako da je mogoče tudi z tega vidika zanimivo. Mislim, da je to. Sicer pa knjigo, tu jih je še veliko, ne, in lahko danes tudi kupite. Mogoče bi se, v bistvu že kar bi mogoče probal iti v ta pogovor in sicer se bi najprej obrnil kar na Janeza Vrečka, ker Miklavž se zdaj že zelo veliko krat seveda oglasil glede te knjige na zadnjem studiju City, ne se spomnim. Čeprav ni bil pogovor o fiskalni politiki, torej gre za res pomeni izdaro. Bi mogoče še prosil za en komentar knjige Janeza Vrečka, ki mogoče še s to knjigo v bistvu ni bil na ta način povezan. Ja, seveda, jaz sem zelo vesel, da so ti teksti šli. Mislim, da je za tem veliko delo. Komelj omenja 5 let, kar sicer ni neka posebno dolga doba v primeri s tistimi proučevalci, ki so se s Kosovilom že ukvarjali, recimo profesor Cvelj, ki je Kosovilo po svetu celo življenje. Ampak 5 let je vendarle najbrž dovolj, da človek zbere in odbere te tekste. Tekste, ki seveda niso bili tokrat videni prvič, to je treba povedati. Te tekste so že videli proč
delavci. Ampak problem je bil v tem, da ni prišlo do objav tega, ker tega preprosto ni bilo mogoče objaviti, ker takrat najbrž nihče ne bi bil pripravljen objaviti vseh teh lističev in papirčičev, ki so nekateri tudi manj pomembni. Ampak, če pa gledamo na Kosovela celovito, pa vendarle lahko rečemo, da je to izhodišče Komeljevo bilo pravilno, kajti pri Kosovelu je vse pomembno. Vsak stavek, vsaka vrstica, vsak zapis, celo prazen list papirja, kot prazen prostor. To so dejstva, ki jih ne smemo spregledati in to so dejstva, ki mi je Komelj tudi sledil. V tem smislu seveda to izdajo absolutno pozdravljam. Bom pa pozdneje seveda povedal tudi nekatere pripombe na to, kar je predvsem zapisal v strednjih besedah. Ne. Na samo knjigo, kot dejansko zbir vsega tistega, kar je še ostalo v Kosovelovi zapuščini, pa seveda nima nobenih pripomb, z tega samo vesel, ker to olajšuje delo raziskovalca. Takšna natančnost, ki jo je Komelj tudi pokazal v tem primeru. Se sem se v bistvu zdaj ravno mislil na nek način tudi tega dodatnega, no, če zdaj s tabo nadaljujemo. In sicer, zdaj so tu bili omenjeni, ne, raziskovalci, jaz lahko rečem, da imam tu nek ta, ne, komparativistični um zadaj, ne, na primer, ki, pri katerem je, ne, blazno pomembno ravno to, ne, da se res bere, čim več, se potem res iz tega korpusa preučuje in tako dalje. In zdaj, veliko krat se te vprašam, ne, zakaj je to trajalo tako dolgo, ne, na primer, ampak jaz se zdaj sprašujem še eno stvar, ne, a je res to, točno to, kar smo čakali, ne, v tem smislu, zato ker je po svoje tudi za nenavadno izdajo, ne, po mojem. Malo so atipične mogoče te izdaje, ki res vzamejo vse, kar je mogoče najti, ne, navadno nekako že gre skozi neko sito. Ja, to je tudi zelo zavestno, mislim, tudi cela knjiga je pravzaprav narejena na en način, ki je po eni strani res pač poskuša biti seveda pri takih izdaji, vedno se zgodijo tudi taki spodrslaji in napakce in tako naprej, ampak vendarle poskuša biti zelo pač egzaktna in ravno to pač olajšati delo tudi naslednjim raziskovalcem, ne, pač z maksimalnim jasnimi navedbami, res za vsak listič, kje je, kako se, da se pač lahko vse to preverja. Po drugi strani pa je izrazito ni neka taka tipična šolska izdaja, ampak poskuša pravzaprav eni taki posebni logiki slediti, ki je tudi zavestno, sem se lotil knjige, ki ima neko korespondenco tudi z načinom, kako bi delal knjigo poezije, recimo. Ne? Skratka, ker se tiče zdaj tega, kakšno gradivo je noter, ne? In teh kriterijev, seveda, to so se zleti, pač ta izdajanje, ko so bila imelo različne etape in tudi ta, recimo, zastavitev, da pride pravzaprav, da nam je pomemben vsak listič, recimo, to je že na vse zadnje od Cvirkova v zadnji knjigi zastavitev, ko on objavi recimo beležnice. Ne? In tukaj je veliko recimo gradiva, ki je v bistvu sorodno beležnicam, sorodno gradivo v beležnicam, samo da je na lističih. Ne? Tako da pač po istih kriterijih seveda že na nek način tudi ta koncept, kot ga je na koncu recimo v Cvirk zastavu, sodi so pa tukaj tudi seveda popolnoma tudi različni teksti, pač Cvirk sam piše v vodih, v posamične knjige, da so to v bistvu izbori, ne, so pač recimo pač neki teksti, ki tudi niso prišli pač iz takih in drugih razlogov notri pri poeziji, so bile potem delane še dodatne, bolj natančne zdaj pri prozi manj recimo in pri drugih zapisih, zlasti pa ne vem, pri študijskem gradivu in tako naprej. Se mi zdi pa pomembno tukaj opozoriti pravzaprav, kaj sem hotel reči, kaj sem pravzaprav
je zanimal prav tudi en poseben, ena posebna senzibilnost. Se mi zdi, da vsaka obdobje je pravzaprav v Kosovelu tudi ena nova senzibilnost je našla. So recimo eni teksti, ki se niso zdeli pomembni, so postali lahko pomembni. Ne? Tukaj se mi zdel zelo zanimivo pri Kosovelu, me je pri tej knjigi prav ta mejni način obstajanja mnogih zapisov prav posebej zanimal. Tisto, ki v bistvu je ostalo nerealizirano, pa obenem odpira prostore, v katere mi lahko vstopamo skozi v bistvu to, kar je zabeleženo. Kar se pa tiče samega pač dosedanjega poznavanja teh tekstov, Kosovela zapuščina je recimo vnuko med najlepš urejenimi zapuščinami, kar jih je. Se pravi, vse te stvari so bile videne v bistvu zelo lepo, ne? Vsak listič je v posebni ovojnici, skratka, vse te stvari so zelo pregledno dostopne in pravzaprav tudi, ne vem, že od Cvirk, pa že starejši avtori, ki so pisali, ko so verili, so pravzaprav zelo pregledno napisali, kaj vse se skriva v tej zapuščini. Recimo, tukaj je enih 100 strani dramskih fragmentov in tega to nekaj omenja že Stano, ko so verili, nekaj omenja France Vodnik, leta 30, omenja od Cvirk, je zanimivo. To je eno, je pa zanimivo, ne, mogoče bolj kot to, da pač to ni bilo objavljeno, recimo, da tudi ni bilo na ta način brano je bilo, to vidimo, Cvirk si je na dramske osnutke, to so edini rokopisi Kosovelovi v zapuščini, na kateri si je Cvirk sam pisal pripiske, tam, kjer je kaj težko berljivo, pa si je gor pisal, samo na dramske, mogoče ravno zato, ker so mu bili vsebinsko manj zanimive, manj pomembni, pa je na njih preizkušal to, ne vem, tako si poskušam razlagati, ker na drugih tega ni, ne, Cvirk je zelo egzaktno delal za rokopisi, prejšnji uredniki ne, so kaj tudi gor pisali, pa tako naprej, Span je potem v svojem prispevku, recimo, posebej piše, se brani tega, da so mu očita, da je on gor pisal, pa to, ne, tako bi moral to očita, da ima vsekakor te prve edicije so bile precej take, pač vedno lepše je zdelala to zapuščino in vedno bolj se je prepoznavalo njen pomen. Ne. So pa tukaj res določeni segmenti, ki tudi v teh nekih, ne vem, študijskih obravnavah so bili zagotovo videni, niso bili pa recimo obravnavani ali pa niti omenjeni in tako naprej. Ne. Hvala. Se bi mogoče tudi s tega nadaljeval, so tudi prej omenili recimo, ne, da to se je seveda poznalo med raziskovalci, ampak vseeno, koliko se pa je dejansko referiralo na ta besedila, ali se imela čist isti status ali ne, ali vseeno bila malo manjša ta zaves, glede njih do neke mere in potem seveda tudi ste omenili, da se ni zares, nikoli seveda ni prišlo do izdaje teh besedil, ne, ampak je tu bila se nekaj, ne vem, je bil tu problem samo v založništvu ali dejansko je bil ta pomen teh besedil tudi malo postavljen pod vprašaj. Prav gotovo tudi zdaj ne bi prišlo do izdaje teh besedil, če ne bi šlo za Kosovo, to je popolnoma jasno. Ne? Koga pa zanima diplomska naloga nekega študenta, ne? In tako dalje. Dejstvo je, da je že Cvirk vzpostavil nek odnos do teh tekstov, ker jih je pač v celoti poznal, šli so skozi njegove roke in da je zelo jasno vzpostavil distanco do tistega, kar recimo za Kosovela tako kot ga je on takrat razumel, ni pomembno in je to izločil preprosto. Pri tem je seveda delal tudi velike napake, ne? Ker je recimo nekatere zelo pomembne stvari sicer potem objavil, ampak jih je objavil recimo v opombah. Ne? Tako da je treba tudi te opombe od Cvirkove zelo resno imati in zelo resno vrati, če hočemo dobiti nek celovit pregled na tem, kako in na kakšen način je posameznik bral te tekste. Jaz mislim, da je pač tako, da imamo to srečo, ne, da je založba bila pripravljena to izdat, da se je to dogodilo, to je zelo pomembno. Zdaj bo pa seveda za tiste, ki se bojo ukvarjali s Kosovelom še naprej, veliko lažje, ker bo lahko preprosto delali selekcijo iz tega materiala, ki je tu na voljo in ki gotovo ni ves relevantno. Upam si celo trditi, da recimo
se podoba Kosove z izdajo teh tekstov ne spreminja bistveno. Da ti teksti pravzaprav samo podpirajo tisto, kar o Kosovelu že vemo, da pa seveda je vendarle pomembno, da so ti teksti zunaj, oziroma da jih lahko vidimo korekoč na vsakem koraku. Hvala. Potem imam še v bistvu eno to vprašanje. Zdaj se je veliko seveda poudarjalo, da je to na nek način res Kosovel v novi luči, ali novi Kosovel, da tako rečem. Že ta naslov, ki je sicer citat samega Kosovela, se to podarja, ne vsem nego ne znam. Ampak vseeno me zanima o tem, kaj je v bistvu, na katerem nivoju no, je tu na nek način res nov. Ne? Gre za to, da ne vem, se zbere vsa ta besedila in potem, ko se vidi ta kup besedil in ko se vidi, kako so heterogena, se prikaže neka čist nova podoba, gre predvsem za novo interpretacijo, kaj je v bistvu tisti najbolj nov moment. No? V bistvu glavni impuls pri tej knjigi mi je bil ravno v tem, da bi prekinili s pokrobiteljskim odnosom do Kosovela, ki se kaže v tem, da rečemo, to je relevantno, to ni relevantno in se mi počutimo vzvišeni nad njim. Kar je problem pri raziskovalcih na splošno, pri literarni teoriji do umetnosti, to se mi je zdel en zelo pomemben moment, nekako nisem se postavljal v pozicijo, da pravzaprav presojam, da je recimo moja presoja, kaj je važno, ko so velma vers in kar ni važno, bo postalo važno. Recimo nisem se postavljal v pozicijo, da določam, kaj je relevantno in kaj ni relevantno pri Kosovelu. Izhajal sem pač iz pozicije, da je Kosovel dejansko tok velik pesnik, ki je presegal pravzaprav to, kar smo si mi v njem ustvarjali neke konstrukcije in sem pravzaprav en tak zelo spoštljiv v tem smislu odnos poskusil vzpostaviti, ki in ta naslov vse najbolj neznan je seveda resen, resno mišljen in mogoče zdaj paradoksno zveni. Ne? Zdaj nekdo gre objavljati, ne vem, vse te rokopise in potem, kar na nek način zgleda, zdaj ga tako rekoče razgališ vse njegove zapiske. Čeprav pri Kosovelu treba poudarjati, v nasprotju s kakšnimi drugimi avtori, ni tega problema, kot se je pri kakšnih drugih zapuščinah, ne vem, so neke stvari, ki so javne, pa so pa eni zapiski, taki privatni, ki te skoraj nerobno, ko bereš, te skoraj zardevaš, ko gledaš to zapuščino. Pri Kosovelu tega ni. Pri njem je vse v bistvu eni taki kosmični jasnini. Ne? Tudi on dejansko to, kar je profesor Vrečko prej lepo rekel, vsaka beseda je pomembna pri Kosovelu. On tudi napiše v beležnici, vsaka beseda je svet zase, recimo. Ne? Nekaj tega sem poskusil materializirati s to knjigo. In ta naslov vsem najbolj ne znam. Mislim, da način, kako je narejena ta knjiga, pravzaprav sledi tej Kosovelovi želji. Se mi zdi, da je pravzaprav zdaj, ko imamo zelo transparentno te stvari, za katere seveda potem se delajo selekcija. Selekcije se ravno delajo, ko imamo vse nekako na voljo, možnost videti. Pravzaprav nam ravno en tak pogled mogoče omogoči, da se vprašamo, ne vem, da si ne domišljamo, da vemo vse v Kosovelu, da pravzaprav vemo, da je veliko stvari, ki smo jih postavili kot neke konstrukcije v njem, pa so pravzaprav naše špekulacije. In po drugi strani tudi Kosovel sam, on se piše kot o človeku, ki se nikomur ne razkrije. Recimo v enem pismu iz jeseni 25, verjetno fanici v bitvenem fragmentu, ki mi je med dragocenejšimi teksti v tej knjigi objavljen, mi ne govori, ali slutite, kdo je ta človek, ki se nikomu ne razkrije. Jaz ljubim ornament za to, da se ne razkrijem. Ne, skratka, ta moment, tako kot tudi, ne vem, v bistvu ustvarjenega enega labirinta skozi opus, enega za Kosovela se mi zdi, saj tako ga berem, da on dejansko s svojim pisanjem ustvarja nek prostor, omogoča neke prehode v neko drugo stanje zavesti. Tako on sam tudi piše, ne vem, stopa skozi črke v novo pokrajino. Skozi neke žareče črke, ki jih on vidi,
pa so hkrati črke nenapisane knjige. Se pravi, neki celoten opus se mu kot neki nenapisanega prikazuje. In tudi dejansko, zdaj, ko vidimo ta način obstajanja, mogoče ta knjiga je v tem smislu sve tudi zanimiva s temi pač lističi, sej precej tih lističev, drugih in tako naprej je bilo že reproduciranih, imamo pogled vsaj od monografije Ikar je uspel naprej, imamo lepo pogled v to, ampak nekako nam pokaže ta način, kako res zgleda, kako je to pravzaprav v takem navidez krhkem stanju, ki pa včasih res z nekaj besedami markira ene cele prostore in tudi tisto, česar ni uspel Kosovel realizirati, napisati, je na nek način evocirano kot s črkami nenapisanega, ki so tukaj. No, to se mi zdi je taka čudovita podoba iz njegove pesmi, spet ena od tistih, ki jo je dal od svirk recimo v Nevo pompe, ampak v dodatek pesmi, za katere prav, da se mu niso posrečile. Ne? In tukaj, kar se tiče samega recimo hierarhiziranja besedil, je bilo moje stališče pravzaprav tako, ravno ko sem bral, pa ne samo pri Ocvirku, pa pri Kosovelu, tudi drugje. Ne? Zelo pogosto, saj za moje branje, je, ne vem, če beremo nekaj izdajenega pesnika, pa bo nekje, ne vem, na koncu neki kao manj pomembni dodatek, praviloma bom našel stvari, ki se ne zdijo ključne tam, kakšne, ne? Ne vse, ampak med njimi bo zanesljivo. Ne vem, če se drugim to zgodi, zakaj se ne bi tudi meni, recimo, mislim, to mi je vedno vodilo, ne, da se, če se, ne vem, v cvirk, recimo neko tako neprepoznanje, si mislim, če bi jaz podobno delal, bi mogoče čez par let podobno gledal na svoj izbor. Ne. Tako da z tega stališča se mi zdelo ta postavitev v bistvu ne hierarhizirana teh rokopisov, da dejansko pravzaprav ta, ki se z njimi sooča, prepoznava, kaj je njemu pomembno in kaj mu omogoča neki stik in tako naprej. Ne, to je bila en zelo zavesten koncept te knjige. To je bilo eno vodilo in mislim, da je tudi res izjemno oblikovanje Jurija Kocovana, da je k temu pripomoglo, ne? Tako da, ko vidimo, ne vem, dejansko listič, na katerem piše, skrime sneg, recimo, ima to eno blazno energetsko vrednost, blazen, čeprav seveda zdaj, če bomo šli, ne vem, z nekega literarno-teoretskega stališča delati, ne bomo veliko mogli s takim lističem, ampak ravno tudi te stvari so mi bile zelo dragocene, ne? Pravzaprav tisto, kar se izmika temu, da je v bistvu objekt nekega klasificiranja. A lahko, tako da. Klasificiram, ja. Meni se zdi popolnoma spremljivo, da kot pesnik berete pesnika. Ne? Da recimo preverite stvari, ki jih drugi ne vidijo ali pa ne znajo prebrati in ne znajo vrednotiti. Vendarle pa recimo ta vzvišenost, ki jo očitate nekaterim raziskovalcem, ne? Da pač enostavno se postavljajo na Kosovela, velja tudi za vas, ker se v dveh segmentih vendarle postavite absolutno nad Kosovela. Eno je ta element tako imenovanega nenapisanega teksta, ne, ki je obsesivna tema vaša, ne, ampak ne samo pri Kosovelu, tudi sami priznate, da lahko to velja za kogarkoli, ne, in ki je recimo v komparativistiki strp in znam problem in drug problem, seveda, ki je tudi vaša obsesivna tema, je problem smrti, ki jo dejansko nalepljate na Kosovela na vsakem koraku, ne, tudi takrat, kada je to popolnoma neprimerno. Celo Ocvirk, recimo, ne, je v svojem zadnjem intervjuju pred smrtjo ugotovil, ta intervju je tudi ohranjen in javno dostopen, da ni mogoče pri Kosovelu v teh tako imenovanih predsmrtnicah videti pesmi o smrti. Ker Kosovel ni pesnik smrti, Kosovel je v bistvu pesnik življenja. Ne. Pesnik veselja nad življenjem, on vse skozi govori o tem, da je smrt veselje, smrt je odhanje v veliki prostor in tako naprej. Ne? In še ena stvar je seveda, ki me v bistvu prizadeva v tej vaši spremni besedi, ne v knjigi kot celoti, kot zbiru teh tekstov, to je hvala vedno. Ampak da se recimo v tej svoji spremni besedi ne navezujete na tisto, kar je Kosoveljana že dosegla, kar je pravzaprav že odkrito. Ne, recimo, vi
v zvezi z novo definicijo konstruktivizma. Dejansko govorite zelo nenavadne stvari. Ne? Govorite o tem, da seveda ta definicija, če smem citirati, ne, ni pomenila, torej najprej ugotovite, da je točno to, kar je postovel mislil, ni pomenila podrejene forme vsebini, ampak preseženje njune dvojnosti. Ampak kako ne bi Kosovi prišel do tega preseganja dvojnosti vsebine in oblike? To naj bi se po vašem mnenju zgodilo ne s kompiliranjem konstruktivističnih idej, ampak tako, da je Kosovel v konstruktivizmu prepoznal sorodnost z idejami, ki so se v njem zbirale tudi iz povsem drugačnih virov in so predvsem sledile notranji nujnosti. Povezave so po vašem mnenju kompleksne, labirintske, celo skrivnostne. To so trditve, ki so za mene smešne. Po tistem, kar recimo je veljalo dolga leta, ne, da ta definicija dejansko je nedomišljena, da kaže na to, kako Kosovel pravzaprav ni ničesar vedel o konstruktivizmu, potem pa seveda jaz v svoji knjigi jasno in glasno dokažem, ko grem od pojma do pojma v tej definiciji, na kaj se Kosovel navezuje. In seveda tudi jasno pokažem, da je vsaka beseda v tej definiciji utemeljena. In vi ne morate zdaj tu predprodajati neke stvari javnosti, češ, da zdaj pa je to prišlo po nebu. Ja, to lahko obstaja. Ne? Recimo Hugo Friedrich govori v strukturi moderne lirike, ko ima oni strukturni prisili, se pravi, to je tisto, kar vi imenujete, da pride do, recimo, vpliva brez nekih neposrednih povezav. To je mogoče. Ampak, če pa je v literarni veri, ne, ali po literarni zgodovini, dokazano, kaj je v ozadju te definicije, potem seveda o tem ne morate govoriti na ta način. In to se mi zdi nezaslišano. To je v bistvu zavajanje javnosti. Če vem lahko še naprej, ker sem ravno pri besedi, ne? Dejansko pač je recimo ta dvojnost, ta presežena dvojnost pri Kosovi, ne, ki je podana v tej definiciji, utemeljena z dvema pojmoma, ki jo vi ne omenjate. To je pojem preseganja vsebine in oblike, se pravi pojem organičnosti, a ne, na eni strani, to je ta star pojem, ki je Kosovi uporabila, ne, ki je seveda direktno prevzet iz teorije ruskega konstruktivizma. In na drugi strani seveda gre za to, da se vi pri tem sklicujete celo na Tagore. Ne? Ja, seveda popolnoma utemeljeno. Ne? Zakaj? Zato, ker je Kosovi v tistem času bral Tagoreja, ampak poleg Tagoreja je bral še dva avtorja, od katerega vi enega omenjate, to je bil Nietzsche, ne? Ki seveda v svoji Geburtne tragedije v Demgeiste der Musik jasno dokazuje, da Evropa mora preseči to, tako imenovan dualizem, ampak Nietzsche je bil učenec Schopenhauerja, ne, ki je izhajal iz indijske filozofije. Se pravi, da so zdaj vsi trije avtori tu na isti ravni, pri čemer Tagore to dvojnost ima, ker jo živi, ne, medtem ko Schopenhauer, Nietzsche in Kosovel se pa morajo za to boriti, morajo to vzpostaviti. In to je zdaj bistveno. In tu se ne morate sklicevati na neko Ano Jelnikar, ki seveda je tudi zgrešila to, da se sklicuje samo na Tagorejo. Tagorejo je pač mogoče napisati 10 strani, ne, v zvezi s Kosovino, mogoče nekaj več. Ampak v ozadju vsega tega je pa v bistvu Nietzsche, in ki ga je Kosovel, in ki ga vi tudi omenjate, ne, ki ga je Kosovel z vso resnobo bral in ga vsem priporočal branje, ne, tudi svojim prijateljem. In pa seveda Schopenhauer, ki ga je skrajno resno študiral. In tu moramo zdaj videti seveda tudi ta pojem kozmičnosti, za katerega vi pravite, da se je, da sem se jaz seveda popolnoma uštel, ko sem ga pripisal ruskim konstruktivistom in da je Kosovel tu bil v povezavi z ruskim konstruktivizmom in samo z njimi. To je res. Bil je z njimi v povezavi, ampak ruski konstruktivisti so bili pa seveda v povezavi z vzhodno filozofijo, prek Fjodorova in prek drugih filozofov. Zato to preseganje dualnosti seveda pomeni dejansko preseganje tistega, kar Kosovel zelo jasno imenuje tudi seveda
z drugimi pojmi. In recimo na ta način potem tudi analizirate tragedijo na oceanu, ne, kjer pač mojo analizo žaljivo ocenjujete kot subjektiviranje poceni prodajanje nekih ekoloških tem in tako dalje in tako naprej. Ta vaš pojem subjekta, ne, ki ga vi uvajate v razumevanje Kosovila in tragedije na oceanu, je popolna nebuloza. Zadaj ne stoji noben filozofski sistem. To je vaša izmišljotina. Vi ne morete pojma subjekta interpretirati na ta način, da si ga izmišljate, ker je to pojem od starih Grkov naprej in ker je to pojem, na katerem temelji vsa novoveška filozofija, od renesančnega subjekta naprej. Recimo, Heidegger sjajno analizira ta pojem, ne? In v bistvu s tem tudi povezuje propad grške tragedije na podoben način kot Nietzsche. Se pravi, da vi ne morete govoriti o teh stvarih na ta način, kot govorite z nekimi izmišljenimi, tu uporabljate pač neke pojme, zdaj ne vem, če bom to najdel, ne? Vse ni važno, ne? Mogoče zdaj pustili še repliko, da se ne bomo zgubili. No, vse, zdaj mogoče, mogoče je tle tudi malo, ne vem, nesporazuma, ker recimo to, kar pišemo, ne vem, Tagoreju, Nietzscheju, kar ste povedali, to nima pravzaprav ni nobenem nasprotju s tem, kar piše. Jaz ravno pišem, tudi ruski avantgardisti so študirali Tagoreja, so imeli nizko filozofijo Schopenhauerja, Nietzscheja. Tega ne pišete? Pišem, seveda. No. Omenjam, konkretno pri Hlebnikovu, citiram recimo Tagoreja pri Hlebnikovu. Mislim, pri Hlebnikovu, kaj citiram? Ja, citiram ga v tem tekstu. Dobro. Tako da, mislim, ne vidim, v čem je tukaj nasprotje. Jaz sem tukaj, vidim pa, v čem je pač tukaj problem. Dobro, zdaj v tekstu glede pač branja smrti, pač najbrž so različni načini branja poezije, kaj je zdaj veselje, kaj je smrt, kakor je pri Kosovelu smrt zelo ključna tema, to pač vsak pač vidimo, ko to beremo, se pa zelo strinjam, to, ko ste rekli smrt, ravno on obrne to običajno razumevanje smrti in življenja, ravno v svoji interpretaciji ravno povdajam, ko se ni morbiden pesnik, ampak pravzaprav obrne to razmerje in je zanje to življenje običajno pravzaprav smrt in v tej subjektivaciji smrti on pravzaprav intenzifikacijo življenja vidi, ne? Tako da pravzaprav ne vidim tukaj nasprotja, ravno v tem pišem. Kar se pa tiče, je pa tukaj drug pač problem, glede te mogoče točke dokazanosti, ne? Jaz tukaj pač načelno ni tudi namen recimo te izdaje, namen knjige ni zdaj prvenstveno, jaz se vedno pri pisanju izogibam pravzaprav polemičnosti, vedno ko polemično probam pisati, se spomni Ernesta Jüngerja, ki reče, to ni aristokratsko polemičnost, ampak recimo sigurno je pa vaša monografija v Kosovelu je toliko ključno delo o Kosovelu, da mislim, da noben raziskovalc Kosovela, če pač poskuša en resnejši tekst o njem pisati, ne more iti mimo nje. Skratka, je to ena knjiga, ki se mora do nje opredeliti. Tako da, če so neke razhajanja, drugačne interpretacije, jaz ne bi videl tem žalitve, ampak bi videl pravzaprav prepriznanje knjigi, ne, ki ga tudi izresno zapišem noter. Ne, pravzaprav pač ta knjiga toliko ključna, toliko inspirativna, da nekak kliče po nekem soočenju. Je pa, kar se tiče teh Kosovelovih virov, to pa je ena točka, ki sem jo pač poskušal problematizirati, to je ena pač moment, kritičen moj pri branju vaše knjige, v tem, ne da bi zanikal kakorkoli povezave z rusko avantgardo, ampak se mi pa zdi, mislim, da določene stvari, ki jih navajate kot dokazane, da vendarle niso iz tega, kar sledi, jih saj jaz ne berem kot res dokazane, ampak vendarle kot domneve. To pa
pri te, ker je konkretno za to, kaj je on konkretno od ruskega, recimo primer, da je vers, ne vem, nenapisana beseda ustane, dokaz, da je on študiral Šklovskega, to se mi recimo ne zdi, ne zdi, ne zdi dokaz za to, ali pa če napiše besedo, ne vem, pisoar, ne vidim, zakaj bi to pomenil, da je on poznal Dišama recimo iz tega. Čeprav je res Kosovel enormno poznal stvari, tako da nas vedno znova lahko preseneti. Dejansko so kakšni taki enigmatični zapisi, iz katerih res ta suprematisti in mislim, konstruktivisti in dadaisti usporedno, da mislim, ki dejansko potem, iz katerih izvajate potem, ne vem, njegovo domnevno poznavanje berlinske dane in tako naprej, so dejansko mnogi usupljivi zapisi, ki pa vendarle, vendarle se mi zdi, pač marsikje ostajamo na nivoju domnev. Recimo tudi, kar se tiče sploh njegovega končno poznavanja ruščine, poznamo vsi, kjeri so dokumenti, zdaj, ne vem, vaša teza je, da je on perfektno znal rusko, jaz, moje branje istih dokumentov, se mi zdi, da to nikakor iz tega ne sledi, da je on sigurno že kot slovanski jezik nekaj je znal, ampak iz istih to, da se pač pri nekem imigrantu, da že kar dobro gre ruščina, se mi ne zdi, da to pomeni, tudi ni nobenih, recimo, edini en osnovnošolski učbenik ruščine in njegovi zapuščini, skratka, mogoče je mogoč nek dvom v to, koliko je on zdaj direktno iz same te ruske v ruščini sami črpal, seveda ste pa sjajno dokazali že v doktoratu svojem, kako je že prek Zeni, da je prek drugih, skratka, to, o tem ni dvoma in ogromno stvari tukaj je dokazanih, ogromno je pa po mojem vendarle tudi odprtih in se dajo problematizirati. Ker se pa tiče tragedije na oceanu, jaz pač tukaj gre res za različni branji, ki sta pravzaprav, mislim, da pri neki pesmi so legitimna različna branja. Ne? Zdi se mi precej, bi rekel, nesmiselna teza, da mi lahko beremo eno pesem, samo če poznamo, ne vem, recimo, da lahko beremo tragedijo na oceanu, samo če poznamo Hlebnikova, za katerega res ni dokaza, da ga je Kosovel bral, da je videl kaj več od imena v njem. Ampak to, kako pa pravzaprav mi razumemo to pesem, je pa dejansko stvar naše senzibilnosti, končno tudi naše odločitve. Pesem je izročena bralcu in to, a jo zdaj mi beremo kot neko, ne vem, mračno pesem, kot neko svetlo pesem, s tem, da se pravzaprav jaz tukaj celo zelo strinjam z vami, da je to pravzaprav bolj svetla kot mračna pesem, da to ni pesem, ki bi jo bral v nekem, da tudi ni neka ekspresionistična taka pesem in tudi te verzi, ki jih vi dajete kot ključne, tak, kdo je jaz, kaj je jaz, jaz bi iste verze bral kot ključne, ampak zdaj ta odločitev, a mi rečemo, da zdaj je Kosovel s tem reče, da je poanta te poeme, človek je preveč hotel, mora se umakniti, on je bil ta polaščevalski absolutni jaz, zdaj pa on prizna abdikacijo pred neko višjo silo, lahko beremo tako, seveda, ampak lahko beremo pa tudi drugače, lahko pa jaz, moje branje je pač tako in ki je legitimno, da v teh verzih, ko on do skrajnosti izpostavi to raztrganje jaza, kdo je jaz, kaj je jaz, jaz mu raztrgam obraz, ampak v sami pesmi kot jaz, tukaj govori ta instanca višja, ki ni človeška, instanca oceana. In ko se v sami pesmi, kot ta spregovori, kot ta jaz in skozen spregovori, tako kot potem v drugi pesmi, ko reče neuničljivi, nepremagljivi govori z mene, nepremagljivi jaz. Skratka, tukaj se mi zdi, da pravzaprav, vsaj moje branje bi bilo tako, da nas ta pesem pravzaprav spodbuja k temu premali hot v človeku, v bistvu, premali je biti na nivoju človeškosti, ampak da je dejansko poskuša ta jaz oceana, kot tisti resnični jaz, s katerim on govori v tej pesmi. Mislim, to se zgodi v tej pesmi. Ne? In to ob tem je, seveda, ob tem je ta teza. Jaz sem bil
boče, nisem hotel biti žaljiv, ampak je mal v duhu ta druga teza, pač tega, kar je dosti popularno, ni planeta B, recimo. Ne? Kosovel pa ni vezan na Zemljo. Kosovel je dejansko gleda iz ene kozmične perspektive, ki ni to me je tukaj pač zmotilo, točno ta vezanost recimo na Zemljo kot neka afirmacija nekega toplega zavetja človeškega. To mislim, da ni Kosovelova pozicija, saj jaz se ne morem tako videti. Sta pa legitimni, pravzaprav legitimna so različna branja, ampak tukaj dejansko pesem omogoča različne načine, kako vstopno vanjo. Ne? To, tako da to ne bi smelo biti razumljeno kot žalitev, to jaz ne. Glede ruščine, ja. Najbolj se spomnite podatka, da piše v enem svojih pisem, da se uči ruščine. Ja. Nekaj poznaj pa že pravi, zdaj pa že predvajam Tolstoja iz ruščina. Ne? To se pravi, da njegova ruščina ni bila tako slaba, pa še preselil se je k temu Strelcovu, ne? Ruskemu imigrantu, s katerim je potem govoril rusko. Mislim, da je bil dejansko v Kosovel, poleg vsega drugega, tudi genij za jezike, ker je govoril 6 jezikov. Ne? V 6 jezikih je lahko bral in to je zelo pomembna zadeva, da je lahko enostavno imel vse te informacije, ki jih je imel. Glede interpretacije posameznih pesmi se popolnoma strinjam, ne? Interpretacije je toliko po prebralce, ampak pri nekaterih pesmih pa imanentna interpretacija ni mogoča. Kosovel sam razloži to svojo poemo, ki jo jaz imenujem filozofska poema, ker gre za filozofsko poemo, ne? Z besedami, ki bom zdaj prebral in ki jih vi ne omenjate, recimo, ne? Če pa gre za neko korektno branje, pa treba take stvari omeniti. Tole pravi Kosovel v dnevniški zapiski. Ne? Ti se razumeš prirodo zares. Razumem te, ti si eno s prirodo, mi pa smo dvoje. Imamo iskanja, stremljenja, preko nje in proti njej. To pa je naše prokletstvo. In seveda te samo interpretacije vi ne omenjate. Ne? Poleg tega je tu še veliko drugih stvari, na katere se vi sklicujete. Vi se sklicujete na tisto pesem, ki jo je Dolgan objavil, ne? Kot neke vrste, bi rekel, uvod v tragedijo na oceanu s pesem z naslovom Jaz ljubim hladni ocean. In vi tam pravite, da je to pač ta vers, ki naj bi bil kontrast tragediji na oceanu. To ni res. Ne? Ta vers, Jaz ljubim hladni ocean, je natančno tisti vers, ki je primeren za pesnika, ki piše to pesem. Kajti glavni junak tragedije na oceanu je vedno oceanu nasprotni. Ne? Vi pa tega ne vidite. Vi pravite, da je to kontrasten vers in tako naprej. To so te napake, ki jih po mojem mnenju ne bi smel biti, kadar se pogovarjamo o tako natančnem avtorju in tako velikem pesniku, kot je bil Kosovel. Ne? Ker Kosovel ni bil samo dober pesnik, velik pesnik, ne? Ampak tudi odlični mislec. Ne? On je, morate vedeti, poslušal predavanja iz filozofije na tej fakulteti pri prvem slovenskem laičnem filozofu Francetu Weberu, ki ga je tako zelo cenil, da ga je vzel celo sabo na Triglav. Pod severno steno Triglavsko sedel in videl onstra in tako dalje. Ne? To so te stvari, ki so zelo pomembne. A veste, da je bil Kosovel eksaktni, tako v poeziji, kot v mišljenju. In neke improvizacije, take na pamet, tu žal niso mogoče. Ne, ampak spet ne vidim tukaj, mislim, čist konkretno pri tej naravi, sej, on v bistvu v tej pesmi je ravno z jazom te narave spregovori skozi, ne? On ima končen tudi zapis. To pa ni res. To je narava. Ja, mislim, ta jaz oceana, ta ocean je ta sila narave. Ampak ta jaz, ki govori v tej pesmi, je ocean. Tako da lahko beremo, mislim, dobro, to je odločitev, spet kako beremo, a je glavni junak oceanov nasprotnik ali glavni junak ocean. Recimo, prvi pesmi govori ocean, konča se z oceanom, skratka, odvisno, ja, dve perspektivi, kako beremo. Recimo, da vi berete iz perspektive človeka, jaz mi je bliže branje iz perspektive oceana, ampak to se na nek način celo dopolnjuje, ker se tiče narave, ko so vel ima v dnevniškem zapisku 25, ima recimo govori o narava, priroda, novi človeku odgovarjajoči jaz. Skratka, ravno v tem nasprotnem jazu naravo kot... Ne, to je ta jaz, je ocean. Kot, no, sej to. To je najista zadeva. No, sej, ampak on ta jaz v tragediji na oceanu spregovori ravno ta jaz. Ne? Tukaj je tudi potem en fragment, kjer še malo več o tem
piše prav konkretno, da se da, ker to se je kot naslovnik, da mislim, da predavanje ali kako. Mislim, ne vidim tukaj ta nezdružljivosti, no. Je pa perspektiva druga, no, ampak... Za vas je že od začetka, recimo, konstruktivizem neka tema, ki je nestrejemljiva, ne, in vi recimo celo pišete, seveda je res, na začetku govorite, da jaz skoraj hoč omalovažujem vso ostalo poezijo na račun konstruktivizma. To pišete tu, začetku, to pišem konkretno, ja. Ne da, vem, kaj napišem, ja. Ne na račun, ne da bi bil konstruktivizem nepomemben, ampak dejansko pa poskušate zmanjšati pomen večjega dela njegovega pesniškega opusa kot manj radikalnega. To pa ni res, če je polovico knjige posvečen impresionizmu, ekspresionizmu, celo dalje. Polovico knjige. Lahko gremo zdaj prešteti. No, ampak pišete recimo, ko pišete, gledate pač, mislim, kar je legitimno, ampak vidite pač kot radikalni del njegove poetike konstruktivizem, drugo pa delno nekje napišete kompromis, meščansko estetiko, Josipa Vidmarja. To so pa Kosovinove besede. Kompromis, skozi govori o tem, da je treba se odlepiti od tega. Ja, od kompromisov, to ja, ampak to ne pomeni, da je njegova poezija kompromis. To... Ne, vi mi celo očitate, recimo, da jaz pač berem Kosovinovo to tako imenovno baržunasto liriko samo kot autocitat. Ne? In da druge ne priznamam kot samo te. In da je samo ta doživela objavo. To ni res. To je sicer res, to je ravno zelo produktivno, da berete kot avto... Ja, tega je vaše... Kot kulturi ljudi, to napišem. To ravno napišem, da je edino s to razliko, da vi pač trdite, da znotraj koncov citati, autocitati bržunaste lirike predvsem opozarjajo na preseženost tradicionalne poezije. To se mi mogoče zdi spet... Maj preveč šolsko, če pustite, če spredite na to. To ni čisto šolsko, če pogledate recimo nekatere njegove konse, ja. Kjer so recimo vse te autocitatne zadeve postavljene točno v sam fokus pesmi. Potrebne so, sigurno, ja, zdik, se strinjam. Zdaj to priznate. To jaz noter tudi citiram, napišem, kako da ne. Ker ravno ta autocitat... Ja, se pravčujem, ja. Ja. Kolega temperamentu, jaz ja, to tudi. Ja. Za tiste, ki tega ne poznajo. Ja. Recimo v sferičnem zrcalu, imate na srednji pesmi verze, ki so izrazito osebno izpolnjene. Ja. In ti verzi se seveda zdaj odsevajo v sferičnem zrcalu. Ampak sferično zrcalo odseva na ta način, ne? Prvič je že to problem, ne? Da recimo Kosovel zapiše v ta tekst od zgoraj, od spodaj na vzgor tekst, zakaj se izpustil zlati čovno močvirje. Se pravi, da predpostavlja pribravcu novo protigravitacijsko branje, drugačno branje, kot ga poznamo vsak dan. Potem pa ti štirje verzi, ki so v sredini, ne, odsevajo dejansko v tem sferičnem zrcalu na ta način, da se v njem pomanjšajo in obrnejo. Ne. In to ni naključje. Kosovo je natančno ve, kaj dela. In zato ne morete reči, da je to neka zadeva, ki je pač slučajno narejena in tako naprej. Si tega ne trdim to? Ja. Zakaj bi to trdil? Tega nimate za, tega tudi nikjer ne navedete, ne? Teh stvari, kako Kosovel recimo fokusira svojo liriko, pažunasto liriko kot nekaj, kar je dejansko, vi govorite o tem, da je pač ta lirika presežena in da je povezana s smrtjo. V tem, kaj že ne, ravno ne pravim, da je presežena, jaz mogoče tukaj... Da je umrla zanj, da je on postavil na grobnici. Da je lirika nekoga, ki je umrl, da je on objavi kot posthumno knjigo, tako kot pač piše v svojem predgovoru k pesmim, to. Ampak drugače pa to, kar se tiče autocitatnosti, to ravno... Pogledam, literarna veda je razlagala to autocitatnost, ne, te lirske pasaže v teh njegovih ekstremnih pismih, kot schizoidno naravo Kosovelovega pesništva. Se pravi, pesnik naj bi bil neke vrste schizofrenik, ne, ki je pač pisal v dveh stilih naenkrat. Ne. To je čista neumnost, ne, ker pa se vendar da je Kosovel jasno odloča za ta tako imenan potujitveni efekt in ga tudi definira. Ne, prej ste rekli, da slabo dokažem, da Kosovel ni poznal Škovskega in recimo Jakobsona in drugih. On jih dejansko citira, ne, povzema, zelo natančno. On zelo natančno povzame recimo to teorijo
potujitve, kar je nenavadno in čemu recimo je težko verjeti, ampak dejstva so takšna. In v tem je veličina, to seveda, profesor Flake recimo je to prvi opazil, sam še ni znal razložiti. Ne? Ja, Flake pa taj se je o tej moja velika nada. Ja, ja. Tem, no, še, ja. Ja, se, njegova velika nada je spet nekaj pozitiv. Ja, vem, edino ta, mislim, dober, kar se mi zdi tukaj spet samo pač pripomba, to, da uporabiš potujitveni efekt, mislim, da zato ni spet potreba, da si, da si to apliciral teorijo, ne vem, Šklovskega na to, ne? Ampak da je pač to način izrekanja. Ne, mislim, ko pišem, ne vem, to je mogoče spet en specifičen pogled na to, kako nastaja neka pesem, da pač, ne vem, imaš neke naprejšnje teorije in potem apliciraš na nje postopke. Ne? To, jaz mislim, da... On dobesedno govori, ja. Javi, mi imamo metodo, novo metodo, ja. Metodo potujitve. Ja, no, piše potujitve. Ne piše o potujitve, ja. Ampak piše, neko drugo besedo uporablja, jo bom tako je našel. Poslanstvo prisotnosti v umetnosti, ja. To je to. Ja, se mene, zakaj bi to bilo citat Šklovskega, ampak dobro. Ne, to ni citat Šklovskega, ja. To je povzemanje ja. Tega, ne? No. Sej. Ja, ampak... Mislim, lahko tudi, mislim, to je tak izbar, mislim, izraz, je interpretacija, da je to, ne? Težko pa najbrž to kažemo, da je s poslanstvom prisotnosti, da je to, to, po mojem, ne vem. Poglejte, on zvon, tam ja. Piše. Prosim, ja. To je bistveno, ja. Mi smo iznašli novo metodo. Prisotnost vsega umirajočega, ugašujočega nam daje svetu les življenjske veselosti. Zato je naše poslanstvo, poslanstvo prisotnosti, kajti vse umetnostne struje novega človeka se dajo reducirati na to stopnjo, na prisotnost. Ne? Se pravi, to je natančno tisto, kar recimo Šklovski označi kot automatizacijo, ne? Ki požira vse v vsakdanjem življenju. Ne? In Kosovi recimo piše gospe Samsi, tudi gospodični Samsovi, ne? Pravi, nekaterih besed pač ne moramo več uporabljati, ker so zrabljene. Ja. Ne? Se pravi, ja. Natančno se zavira tega, kako uporabljati besede v nekaj drugo, ampak to ne pomeni, da je nekaj pisati impresionistično. Ja, in tudi absolutno je v tem korespondenca za Šklovski, ampak ni pa to dokaz, da je študiral Šklovskega, po mojem, mislim, vsaj pač se mi zdi, da je to vse, no, ne moramo reči, da je dokaz, to dokaz. Po zraku, ne? Po zraku, mislim, no, to, da pač ukazaš, da so določene besede obrabljene, najbrž ni potreba brati ruskih formalistov, da si do tega prišel. Mislim, da se je tega marsikdo zavedal takrat, ne? Da so vse besede obrable, da je treba nove. Čeprav je seveda ogromno, se, tudi posredno je končno prihajal prek, pač ni dokazljiv, da je zdaj on direktno Šklovskega bral, je bil pa seveda v teh tokovih tistega časa, in jih je sledil, ne? Ampak to sta dve stvari, to je razlika, ne? O tem so takrat pisali tudi ja. Časopiši, recimo ja. Prag Žarunčal no, in druge ja. Revije, ne? Pozdravljene tudi v Zenitu je bil mogoče kaj delati, ja. Ne? A veste, ne, vse, bral je seveda tudi Šturm, bral je vse ne. Mogoče stvari, ne? Sigurno, ja, se to. Se ni nujno, da je bral Šklovski, no, ne? No, ampak no. Problem potujitve je poznat. To pa vse kako? No, ampak jaz sem problematiziral samo to, ker trdite, da je bral Šklovskega, samo to. No, to, da je pa z problematiko operira ja. Isto, ki je bila takrat v zraku, v kateri se je pisalo, v kateri, o tem pa ni dvoma, od tega tudi nisem niti malo problematiziral. Poglejte, še en problem, recimo, ne, vi ste našli tist slavn papirčič, ne, kjer je Kosovelova pisava bila ni bila še posušena in odtisnjena, ne? Ker gre za, recimo, obredaljo. To je običajno, ja. Vi pač imate to za, da je Kosovel prehitro pokril ta papir, ne? Jaz sem prepričan, da se verja, gre tu za globoko študijo obredaljnega odseba, s katero se je Kosovel zelo resno ukvarjal. In da to ne more biti na ključje, ker pri takšnem pomankanju papirja, on ne bi tega odtisnega papirja ohranil, ampak bi ga recimo popisal. Ste kaj več takih lističev, ker je tudi še, ne vem, če človek dela z rokopisi, je predvsej takih primerov, mislim, to si ne bi, to, da človek pač hitro piše in položi papir, gore se mičkano pozna, tako, če bi hotel delati, če bi hotel narediti odtis kot študijo, bi najbrž
bi najbrž boljši vtis naredil, po mojem, no? Tako ja. Čist... To se mi zdi bolj, recimo, že taka... Mogoče eno, nekaj podrobnosti, ki bomo že vsi težko sledili. Ampak kar sem opazil, recimo v tej debati, evo, no, to je to vsem najbolj znam. Evo, ja. Kar sem opazil, recimo, da je tu neka linija, se mi zdi, je, ki preči nekako. Tvoje razlage so zelo tak, neko, zelo, ko so vedno zelo internalizirano nekako, domnevanje, recimo poezija, umetnosti in tako dalje, in kot da iščeš neko to, mogoče tudi osebno podstat, no, ta osebno razvoj, ne, medtem ko se mi zdi tu po drugi strani, da je tudi veliko krat tako, kot je tudi v vaših razpravah, da je recimo fokus, naprimer, da se izhaja mogoče iz avantgarda, pa konstruktivizma in se potem preko tega tudi poskuša na nek način razlagati. In mogoče še tu za vas eno vprašanje, poleg tega je tudi recimo vidimo recimo v tej knjigi, da tudi veliko kratko so veli v bistvu sam zapada, ne, sam zapada v neke dvoumnosti, da na nek način spostavi neko idejo in potem spostavi neko drugo. Koliko je mogoče tu na nek način slediti tu čisto historiografsko, recimo njegovim izjavom, no? A so vedno njegove izjave legitimne, recimo, no? Kosovo je izredno konzistentna avtor, ne? To, da pa včasih nasprotuje samemu sebi, je pa njegova metoda. Ne, recimo, en njegovih mladostnih prijateljev opisuje, kako sta recimo hodila po Tivolju in kako je v bistvu provociral v tej diskusiji nasprotnika s tem, da je namenoma postavljal neke opozicionalne misli. Samo da bi ga izval, zato da bi potem lahko šla diskusija naprej. Ne. Ampak v samih tekstih, ne, tudi recimo v teh tako imenovanih dnevniških zapiskih, v beležnicah, ne, kot jih recimo kolega Komel še bolj pravilno imenuje, to je pravzaprav že tudi cirk naredil, ne, je pa izredno konsekventno, ne, in tam se vidi natančno ta njegova misel, kako gradi to svojo poetiko in kako pravzaprav to, kar zapiše v beležnicah, potem tudi izpelje v korespondenci in do konca izpelje tudi v sami poeziji. To pa je čisto razvaj. Še enkrat ponavljam, Kosovel je bil vendarle filozofsko izobražen, ne? Izredno dobro filozofsko izobražen, zato so bile tudi te težave s Černigojem. Černigoj je bil slikar, je bil maler, je bil brez neke klasične izobrazbe. Zdaj tudi vemo to, da je bil samo 3 dni na Bauhausu, ne? Da je odšel na Bauhaus, ker pač enostavno je želel tja iti, ker ga je tja verjetno poslal Kosovel, ne? Ampak je ostal tam samo 3 dni, tako da vse te diskusije s Černigojem so bile za Kosovela popolnoma neustrezne in zato sta se tudi prišla, ker ni našo z njim stika pravila. Ne? In Černigoj pravi, kadar sva se na cesti srečala, ne? Sva si segla v roke, ne? In edino, ker je Kosovel rekel, delajte, ne? Se pravi, študirajte, ne? Ne pa, ker njegova razstava tle v tehnični šoli je bila totalen polom, to ni bila prva konstruktivistična razstava na Slovenskem, daleč od tega, ne, ampak je bil to, kako bi rekel, en pelmel vsega mogočega, da pač enostavno Černigoj prišel z Nemčije s popolnoma zmedenimi idejami, kaj to konstruktivizem je, medtem ko je Kosovel tu v tej megleni Ljubljani, ne, daleč od vsega natančno vedel, kaj to je. To so te stvari. Hvala. Ko pa še nekaj obratno vprašanje. Mogoče, če recimo ta recepcija, ki je tudi v tej knjigi, mogoče malo bolj, mogoče malo manj kontekstualna skoraj, no, in mogoče malo bolj imanentno, da tako rečem. Ne? Vsaj do neke mere. Se mi zdi, da je malo te senzibilitete tudi pesnika. No, To je samo v plusu, v tem smislu, pač fokus je, sigurno je pač drug fokus. So še kakve druge razloge, mogoče tudi malo bolj za to odločiti. Tukaj je spet pač treba vedeti, kaj je spremni tekst, to knjigo, to zdaj ni poskus kakšne monografije o Kosovelu, ampak je res pač dva spremna eseja, od katerih en pravzaprav govori tudi o njih drugih problematikah in se celo zavestno tudi oddaljuje od Kosovela, skratka je govori tudi o drugih stvarih na
en način, ki je esejističen, ker tudi piše, da je esej. Sigurno me je pač tudi ob delu, to je pač tekst, ki je pač tudi ob delu s to konkretno zapuščino nastavil, me je pač ta singularnost Kosovelova posebej zanimala, recimo bolj kot zdaj ta vprašanja, kako se ga uvršča, pa kako se določene njegove segmente njegovega dela, to ne pomeni, da se mi ta vprašanja ne zdijo pomembna ali kaj tazga, ne? Ampak pač v tem tekstu sem se nekako fokusiral na to problematiko, oziroma zanimalo me je posebej ravno ta singularnost Kosovelova in pač ena poskus mojega branja, ki tudi mogoče tukaj divergira z branjem profesora Vrečka, ampak ni niti mišljen, ne vem, polemično ali pa kitarska, ampak je res pač mogoče en postavitev drugega fokusa, se mi zdi, pač pri profesor Vrečku je res najbolj, kar je absolutno, mislim, legitimno, mu je najbolj relevanten del Kosovelovega opusa ali pa najbolj, tudi recimo najbolj radikalen, mu je Kosovel resnično radikalen s tem segmentom opusa, pač ki je avantgarden. Meni je bilo tukaj zanimivo, pravzaprav se mi je zdel še zanimivejš branje, pravzaprav teh zelo različnih načinov pisanja skupaj pravzaprav v tem, kakšne prostore je prepotoval, da je pravzaprav v tem še večja radikalnost pesnika, kot če en del, kako bi rekel, vidimo kot najradikalnejši, tukaj sem, ampak te prispodobe so vedno, primerjave so vedno seveda problematične, ampak ob samem delu s temi zapuščini sem nekote večkrat dobil asociacijo na to skrinjo slavno Fernanda Pessoe. Ne? In sem je pač tudi v tem, v tej mnogo glasnosti sem neko paralelo videl, dobro, se ni tudi te paralele nisem prvi zapisal, jo je že ne vem, profesor Juvan nekje se mi zdi tudi zapiše in tako naprej, ampak skratka, ta skrajna napetost, kako se mi govori, moj obraz ni za okvir, vse se bojuje v meni, ne? Se pravzaprav ravno kot stopnevanje tega konflikta vidu, pravzaprav to intenzivnost strahotno, da se pravzaprav še poveča, ko te različne stvari skupaj beremo. Tako da z tega stališča se mi zdi možno branje, vendar le, tudi da, se mi zdi ta podatek, da on v času, ko pač doživi ta notranji, ta veliki prevrat, v katerem piše, ko reflektira te nove postopke pisanja, se opredeljuje do avantgarde, se opredeljuje do družbenega gibanja, napravi skratka, izrazito prav nove načine išče, ko ob tem izda kot pesmi pokojnega mladenča svojo to obražunasto liriko, se mi zdi vendarle to hkrati, se mi zdi pravzaprav še radikalnejša pozicija, recimo, kot če bi on to preprosto, ne vem, zavrgul ali pa rekel zdaj. Ta hkratnost, recimo, da on gre takrat narediti to knjigo, ki je popolnoma drugačna od te njegove nove poetike in ki jo dejansko tudi lahko vidimo kot neko potujitev. Že samo dejanje te knjige, to se mi zdi ena tako zelo vznemirljiva stvar. Čeprav je seveda, to je res, Kosovel je v tem času imel velike finančne probleme, njemu je bilo pomembno, bo dobil nek honorar za knjigo, ampak recimo, če se mi pa zdel, to pa se mi je zdel, prostite, vendarle podcenjujoče pokrovilsko do Kosovela, recimo, tam napiše tako, da je bila pa zdaj poglavitna skor stvar pri tem, da on izda svoje pesmi, to, da bo dobil honorar, to se mi zdi pa recimo res do Kosovela nekak
skor, čeprav je Shakespeare v to smer proti cvirku pisal, piše, da je preveč romantičen od cvirka si tako predstavlja. Čeprav pa hkrati tudi ta teza ima neko jedro, ker se je pač ravno iz določenih zapisov, ki sem jih tukaj našel, se vidi, kako se je on pravzaprav eno notranji boj čutil pravzaprav ob tej poziciji, da on s tem, ko daje ene pesmi v javnost, jih sploh povezuje z denarjem in je s tem prišel v eno presečno notranjo stisko, iz katere je napisal eno tako verzij, lepa vida, pesnik in bankir, pa še kar nekaj teh zapisov. Se pravi, to je nekaj, kar ga je zelo mučilo, ampak sigurno pa ni to, ne vem, se mi zdi, da bi bilo to vse, da ni pristal na to logiko, mislim, kako se bil ravno, ko se je srečal z neko logiko preživetja, ekonomijo preživetja, mu je bilo pravzaprav glavno to, da ne pristane na njo. Čeprav po drugi strani, ko spreme to paradoksno logiko, to je seveda povezano spet s tem, kako sploh funkcionira tu javnosti. Ne? Skratka, on se s tem zelo, zelo zavestno v tem času ukvarja in tudi ta knjiga je del te strategije, gotovo. Lejte, vi o tem govorite zdaj z neke pozicije, ki pravzaprav se sploh ne uživi v situaciji, v kateri je Kosovo takrat bil. Ne? Mi vemo natančno, da recimo je Kosovel postal do smrti dolžen ta denar za revijo Lepa vida. On je pač neko revijo vzal v gimnaziji, skupaj s Hstanom, potem so skušali ta denar vrniti, da nikoli niso mogli vrniti. Se pravi, ta obremenitev s tem dolgom je bila strahovita in Kosovel je na ta račun, morate razumeti, vse življenje, vse svoje kratko življenje živo v pomankanju. Recimo, sam dve ilustrativni zadevi. Ne? On pošle svoji sestri v München 10 dek sladkorja. Če bi tam kdo to rekel, bi rekel, pa ta je bil nov. Ne? Ampak ni bil nov. Ne? Ko se sprehaja s kurčo po Ljubljani, ima luknje v čevljih, ker si ne more dati čevlo popraviti. Nima držnega plašča, nima papirja, nima črnila. Ko recimo želi ilustrirati nekatere svoje pesmi s črnim tušem, nima črnega tuša. Nima ničesa. Premog krade na univerzi in ga nosi v študentski dom, da si mal ogreje sobo in tako naprej. Če z tega stavišča to gledate, potem pa morate razumeti, da je sicer, kot pravi sam, ne, pesmi bi lahko prodal, ampak duše pa ne bom prodal, ker duše pa ni prodal s tem. Ne. A veste, to je vendar ne zelo važno. Ne. Prej ste omenili neko primerjavo s peso. Ne. Škoda, da niste zgradili ene druge stvari, ki bi bila zelo zanimiva. Ne. Teh 7 presojenih imen, ne, lahko primerja z vsemi Kosovelovimi heteronimi, ne, ki jih je 5, najmanj 5, tu bi se dal marsikaj graditi, ne. To je škoda, tle vam znam ideje. Ja, zelo lepa, mislim, tukaj se marsikaj bi se dal, pač moram povdariti, ta knjiga, to je dejansko spremljena beseda k tej izdaji, to ni zdaj, vse, kar sem mislil, da bi lahko se naredilo v Kosovelu, tako da to je zelo lepa ideja. Kar se pa tiče sreda tega uživetja v tej situaciji, pa sem samo zaposlen v kulturi in zelo dobro se lahko živim, poznam, tako da to mi ni, mogoče se laži. Imam, da vam 10 sladkorja. Ja. No, to se biti. No. Se da na to temo pesem. Dobro, ja, pustimo. Prvo rake. Sicer mislim, da se ti dve glavni razlogi se pomoč niti ne izključujete. Ne, se ne izključujete, sploh ne, sve za to, jaz mislim, da sploh ni. Ampak, še vedno lahko, seveda to še vedno lahko govori za pesem, ki ne, mogoče ga ono noče zdaj dati na svoje zasedno, lahko pa tudi, ampak v bistvu. Kaj sem v bistvu tu še mislil vprašati, mogoče, ko smo prej odprli ravno to, koliko je različnih pristopov, ne, koliko, mislim, koliko so delali tu na nek način. Zdaj, v spremni besedi je omenjeno, recimo, da njegove pesmi tudi veliko krat niso datirane, oziroma ti zapisi niso datirani. Vi ste že zelo zgodaj začeli opozarjati ravno na to, da v istem obdobju piše v zelo, zelo različnih estetikah. Ne? Kako je potem neko to razmerje, ne, med njimi? To je zelo atipično, po mojem, ne? Ker ravno, veliko krat je ravno to pri, seveda,
pisatelji, pesniki, kakorkoli, ravno da prehaja, pa počasi se znebijo starih vplivov, pride nekaj novega, tu pa vse nekako nastaja hkrati. A je tu vse nekak fokus, a gre preprosto za totalno heterogenost? Ja, pogledajte, Kosovel je recimo napisal neko impresionistično pesem na eno stran papirja, na drugo stran papirja je napisal konstruktivistično pesem. Ne? V svojih žepih je nosil pesmi, ne? To je pač zdaj anekdota, ki moramo verjeti, ker so povedali prijatelji, ki so ga dobro poznali. Ne? V svojih žepih je nosil pesmi in ko mu je katera pesem padla iz žepa, ne? So prijatelji te pesmi pobirali po dveh. In če je šlo za neko impresionistično pesem, ne? Je rekel, to pa lahko imaš. Če je pa padel ven konc, je pa rekel, to mi rekla sem, to ni pa nič. Pa je dal nazaj v žep. Ne? Se pravi, da je sam imel nek zelo specifičen odnos do svoje ustvarjalnosti, da pa je dejansko bil sposoben hkrati ustvarjati v vseh teh, kako bi rekel, stilnih usmeritvah, če hočete. Ne? Ampak še eno stvar bi rekel poudaril, ne? Ki jo je treba vedeti, da konstruktivizem ni bil umetniški stil, ne? In da ga Kosovel ni razumel kot še eno umetniško smer, ampak kot način življenja, za katerega se je vredno tudi žrtvovati. Ne? In to je tisto, kar srečamo tako pri Tatinu, kot pri Hlebnikovu, kot pri Matjušinju, kot pri Maleviču, če hočete, način življenja. Ne? Zato sprejemam to v bistvu, ko govorite o neki cenjeni ekološki interpretaciji, dejansko z neko prizadetostjo. Ne? In še to naj rečem, ne, kako se sicer vedete do teh raziskav. Ne? Pravite, da pač smo nekateri akademsko naduti in banaliziramo avantgardo. Ta avantgarda pa s tem postaja na slovenskem malomeščansko domesticirana. O čemer bi bilo po vašem mnenju vredno napisati satiro? Mislim, to se mi zdi pa žalitev za vse tiste, ki so se kdaj poli tu pa lično na... Ja, pardon. Ja, drugače jaz tega ne znam razumeti. To sem razumel bolj konkretno na način, kako poli. Nastopa v enem, ne vem. Ja. Kako pač nastopa v slovenskem prostoru, ne vem, če smo pri času vstopili, ne vem, moderno galerijo, bodite avantgard, ne vem, Mortadela z napisom avantgarda, to so taki pojavi, to niso, to pač res ne tangira znanstvenih raziskav ali česa podobnega. To je bolj, kako bi nekaj način... Vi govorite samo retro avantgardi tudi, ne? Tudi, način, kako se je pač, stvar se je povezala pač z nekim ljubljanskim malomešanstvom, tudi pa niti ne nujno, da bi bilo to nekaj groznega, ampak je, ima pač v slovenskem prostoru to sklicevanje na avantgardo tudi en tak včasih moment, ampak to ne tangira, to nima veze, to v ničemer ne, ni razloga, da bi se moral kot raziskovalca avantgarde ali pa počutiti... Na sve, kaj samo reči. Ja, vem, da ne, sve zato, ne, mislim. In to tudi ni nekaj proti, ne proti avantgardu, končno tudi ne proti tem apropriacijam, ki so po svoje čist simpatične, ampak sigurno pa je, ne vem, če pogledamo tudi en velik del, ne vem, no, jaz vedno še Kunski je sjajna v izhodiščih pa to, ampak je pa tudi en emblem slovenskega malomešanstva postala, ne, to ni nič tazga bogokletnega, če to rečem. Jaz to nisem, ja. Na ta način razumel, ki se zgodi, da se pojavljajo te neke podobe iz avantgarde, res na najrazličnejši mesto, pač povsem visto apropriiran. Ne? Jaz tudi nisem razumel, da je to, ne, ja. Mislim, da je to namenjeno raziskoval. Nikako. Vsem. Se pa še ne znam. Kar sem mislil vsema, mogoče ta, bistvo ravno to vprašanje dejansko tega konstruktivizma, vprašanje avantgarde, nekaj, kar se mi zdi, da bistvo že večkrat odprlo tudi fulpak. Precej burne razprave. Jaz sem bral za zelo pred kratkim tekst od Boštjana en Turka, v katerem ta nekako hoče dokazovati, ne, v bistvu na nekem nivoju, da ta konstruktivizem pri Kosovelu, pač, da integrali niso konstruktivistični, ne, kakorkoli, ampak da v bistvu gre... Vse, kaj slišam svoj, to je proti kritiko noter. Ja, ja, ja. Ja, ker ga hoče razglasiti za nadrealista. Ja. A je tudi, ja, ja, se to je res nenavaden pristop. To je smešno. Ampak se mi zdi, da je tudi neki moment političnega prilaščanja bil v tej zadevi, ki so avantgarde bile vedno,
zelo pogosto, zelo vezane na neko politiko. Ja, da, drevi za tudi. Odlično, no, ja. Zdaj ste dali odlično izkoriščenje. Gledajte, problem izdaje integralov je nek problem, ki je recimo med Slovenci prisotna na ta način, češ, da je od Cvirk tu marsikaj naredil napak. Povedal sem sam par dejstev. Profesor Cvirk je res dobil od Stana Kosovila te Kosovilove zapiske in tako dalje, potem je šlo to vnuk in tako naprej, ko je profesor Cvirk leta 62 zbolil in ni mogel več hoditi, je prosil, če mu lahko to vnuk posodi domov in je on to imel doma. In leta 64 so bili integrali pripravljeni za tisk. Potem je pa nastal problem, kako vendar je to nenavadno knjigo opremiti, in potem je vstopil arhitekt Brumen z opremo in integrali so išli leta 67. Ampak predtem išli so pa v založbi, ki je izdajala marksistično literaturo, to je bila Cankarjeva založba, ker je bilo seveda zelo nenavadno. Predtem so neštetokrat videli profesora Cvirka, kako je tekel na CK, kamor ga je klical Edvard Kardelj na zagovor. Ne? Zakaj? Zato, ker v Sloveniji oziroma Jugoslaviji do leta 67 ni bilo mogoče izdajati avantgardistične literature in kakršnekoli druge avantgardistične umetnosti. Po zgledu na Sovjetsko zvezo. In ti integrali so lahko išli šele potem, ko je Vipotnik na skrivaj dal Marku Alenu del teh Kosovilovih pesmi, jih je Mark Alen prevedel v francoščino in so išli v Poedo Žodbi, najbolj znani edici evropske poezije, v Parizu leta 65, ker se je samo s tem lahko Cvirk potem legitimiral pred slovensko javnostjo, češ, če je to išlo v Parizu, pa morda lahko izide tudi v Sloveniji. Ne, išlo v Sloveniji. Ne. Tako da ni reč tisto, ne, ker recimo Šaramon trdil, da je pač predhodnik Kosovila na nek način, ja, vse je pač se upadlo v istem trenutku, ne. Ampak Cvirk je imel tu velike zadrege in zadej je bila, vi tudi krasno omenjate tam, ne, kako je Edi Kardelj ne, postal levičar, ker je bral Kosovilovo poezijo. Kosovila so si hoteli vsi prilaščati, se si ga Rebula tudi prilašča, češ da je Kosovil najbolj religiozni slovenski pesnik. Ne. Vsem pride prav. Ne. Jorka Milič si ga tudi prilašča. Ne. Ja, in tako dalje. In izda pač njegovo, ne, ne gledati, ampak sodelovati, ker razumemo lahko kot kulinarični nasvet. Ne. Na drugi strani pa pač tudi kaže to, mislim, spet ne res neko odprtost Kosovela, ne, skratka dejansko, se, mislim, to je velik kompliment Kosovela na vse zadnje, ne, da si ga lahko... Neulovljiv. Neulovljiv, tako, točno to. No, tako je tu za neko v bistvu svobodomiselnost, ki ne more... Ja, da me namaš kateri. Vrlo se strinja. Jaz mislim, da se v resnici, zdaj sem se spomnil, če smem, ne. To gre res mogoče bolj za osebne. Jaz mislim, da se v dosti stvari, ker jaz sem pravzaprav velik občudovalec knjige profesorja Vrečka, to mi je drugače sploh ne bi o njej. Ona, to mi je knjiga, ki mi je pravzaprav... Jaz to napišem, da vas lahko citira. To napišem, koliko je odprla. To je res. Posebej. To mi je zelo lepo. Pred začetkom napišem, da se tudi polemično s to knjigo, ampak da to najbolj razumno predvsem zato, koliko je ta knjiga inspirativna in koliko je odprla. A spet citira? Ja. Da naj bo to kritično soočenje razumljeno kot še en znak, koliko je ta vznemirljiva in bogata monografija odprla. Ne? Ja. To je krasno, ne? Ja. Ne pomembno in gledeš, da je ta monografija šla v ruščini, ne? Kar je zelo pomembno, da je šla v angleščini, da bo šla jeseni v Nizozemščini, v Amsterdamu in da bo šla drugo leto v Tokiju. Se pravi, da gre za zelo pomembne stvari, da je Kosovo dejansko postal s tem svetovni avtom. To je veličastno. Ampak, pogledajte, ni sporen pri Kosovilu impresionizem. Ni sporen pri Kosovilu ekspresionizem. Celo dadaizem sploh nekaj ga ni, ne? Ampak sporni je konstruktivizem in to smo razčistili. Ne? To je zdaj bistveno, da je to vprašanje rešeno. Da je tu komparativistika znala dejansko najti te primerjave in utemeliti to Kosovelo usmeritev in kako bi rekel, te reference, ki smo jih našli, ne? So odločujoče in dejansko profesor Flakar, če ga smem citirati, ne, je tik pred smrtjo bral moj rokopis in rekel, da je v bistvu Kosovel
dejansko s tem postal evropski konstruktivist, čeprav je predtem trdil, da, Flaker ravno, ne, da evropskega literarnega konstruktivizma ni, zdaj vemo, da je. Najnovejše raziskave celo kažejo, recimo, da Nizozemci, ki se ponašajo s konstruktivizmom, ne, nimajo nikakršnega konstruktivizma, ker sploh niso vedeli, kaj to je. Ne? Ker van Doesburg je bil čisto navadni prefer. Hvala Bogu, da je to recimo Bauhaus in direktor Gropius zelo hitro spoznal in da nikoli ni spustil Bauhaus, ne? Kot profesorja. Druge pa je. In tako naprej. To so bistvene stvari, da vidimo zdaj to posobilo v veličino, hkrati pa seveda tudi to njegovo neurologijost. Ja, zdaj smo že kar prišli daleč, no, in jaz sem bistvo mislil, mogoče potem obrnil nekako počasi vseeno, ker zaključko in sicer za oba nekako isto vprašanje, mogoče nekim hitrimi odgovori, še mogoče kaj iz publike tudi, in sicer sem se zdaj še izkazalo, ne, ti spori v bistvu so bili večkrat že prisotni, ne, v zgodovini preučevanj, kako so bili na neki različni. Vaš čas. Ja, Profesor Cvetka je dvakrat kap zbila za to. Zdaj se lopne pasi. Ja, ja. Kar se zdaj tu izkaže, je res to, kako, mislim, da gre za izrazito heterogenega avtorja, da po eni strani, po drugi strani, da je tu veliko nekih čisto kratkih fragmentov, čisto kratkih odlomkov, ki ne, seveda lahko odpira različne interpretacije. Kako torej v bistvu raziskovati na ta način, da obenem smo kljub heterogenosti dosledni, ne, in po drugi strani, da si kljub, ne, tem odprtosti ne bi voščeno nekih pretiranih interpretacij, mogoče po drugi strani. Pa mogoče nekaj še naprej. Ja, mislim, to je že neka smer je že tukaj rečena, ne, mislim, že v vprašanju, pravzaprav mislim zdaj, kako vedno se lahko končno tudi zgodijo neke pretirane, to je pač nekaj, kar se, to, kar pretiranost se pač zgodi in je ravno stvar potem pač nadaljnih raziskav, dialoga med njimi, pravzaprav, da se določene stvari razčistijo, tako da včasih so tudi neke napake dobrodošle, ker omogočijo pravzaprav razčistiti določen problem, ne? Tako da stvar v tem pogledu je pač ravno dobrodošla, ravno čim več pravzaprav profiliranih stališč, ki se lahko med sabo soočijo. Ne, in tudi seveda ta konkretna izdaja je pravzaprav osnovni njen namen je pravzaprav ravno seveda v tem, da omogoč še dodatno raziskovalcem olajša pač delo, tako je tudi nekako strukturirana, obenem seveda zavestijo, da gotovo tudi tukaj bo mogoče marskej korigira, tudi sam bi že marskej korigiral v tem, hkrati pa, ma čisto anekdotično, ne, to je tako smešno, mislim, tako, meni je hudo, če koga, ne vem, da se počuti, ne vem, užaljeno ali prizadeto, ker tega res nekako ne maram. Sem se pa zdaj spomnil, ko smo govorili o retro avantgardi, pa to sem se spomnil. To je tudi pač od tega, kako kdo percipira. Jaz sem se spomnil Dragana Živadinova. Dragan Živadinov je enkrat mi pa rekel, ali on men je rekel, da jaz znam na tak način, da vedno stvar, ki bi, da nekako rečem stvari, ki bi človeka normalno užalile, ampak na tak način, da se mi mora zahvaliti. Tako je rekel Dragan Živadinov, skratka, na nek način, ne, je to pač stvar tudi neke pozicije subjekta, kako vzamem stvar. Tudi malo humorja. Hočete reči, da se vam odnosi? Ne, nisem. Hočete noti sugerijo. Pa ne, pa pobače malo humorja. Jasne. Ko so imel zelo humor, to je pa tudi ena od stvari, ki jih tukaj vidimo, je imel humor, počas zelo malo črn tudi humor, ne? Trenutke. Ne? Recimo, gre tam
obohnu, pa vidim, da ne, samo moril se je obvesel tako, pa opa, zakaj tako pozno, ne? Recimo, skratka, imel je tudi jedek humor včasih, ko so deli, ne? Tako. To bi lahko bilo nadrealistično, ne? Ja, recimo, ja. Recimo, što je nadrealistično, ja, ne, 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 ne. Čuran pa pravi, za samomor je vedno prepozno. Tako.